Dobrodošli, to je oddaja Zmorem. Bili smo na namiznoteniškem turnirju Slovenia Open ter Mana Laško, kjer se je pomerilo 368 športnic in športnikov iz 44 držav. Program Postani športnik, most, ki povezuje. Barbara Meglič je uspešno združila študij in šport. Njen pogled je zdaj usmerjen proti paraolimpijskim igram v Tokiju. Dvorana Tri lilije je znova gostila največji namiznoteniški turnir za športnike invalide na svetu. To je bila že 15. izvedba turnirja, ki je spet ponudil ogromno število razburljivih obračunov, ob slovenskih uspehih pa je bilo vse znova v znamenju izvrstne organizacije. Ja, mi v bistvu smo tukaj že 15. organizatorji velikega mednarodnega turnirja namiznotenistva za športnike invalide. To je največji turnir na svetu te vrsti, seveda za sabo pa potegne velik organizacijski odbor, ki skrbi za več stvari, ki so ena od težjih ali pa bolj zahtevnih, je seveda tudi logistika. Potrebno je, se pravi, tokrat 44 držav pravočasno in varno pripeljati tako iz letališč kot iz drugih destinacij do Laškega in seveda jih ustrezno namestiti tako, da so njim, se pravi, sobe uporabne in dostopne najbolj možen način in da tudi na ta način ne zgubijo fokusa z obrobnimi stvari, ampak lahko se posvečajo popolnosti športu, se pravi, igranju namiznega tenisa. Slovenske barve je odlično zastopal 20-letni domžalčan Luka Trtnik, ki se je med posamezniki prebil med najboljših 8, kjer je potem klonil proti predstavniku Egipta. Izredno nadarjeni mladenič je bil s svojimi nastopi zelo zadovoljen. Mislim, da ta turnir si bom zapomnil, ker boljš ne bi mogel iti. Prišel sem med 8 posamično, med 8 tudi v ekipnem delu. No, ena zmaga me je ločila do medalje pri obeh, ampak lej, bo naslednjič boljš. Z izvedbo turnirja je bil zelo zadovoljen tudi Gorazd Vecko, tehnični direktor turnirja in selektor Velike Britanije, ki kljub delu na tujem še vedno skrbno spremlja namiznoteniško dogajanje na slovenskih tleh. No, seveda, mislim, še vedno srce je doma, ne, glava je druge trenutno, ampak srce vedno ostane doma v Sloveniji, tako da spremljam zelo, kaj delajo v Sloveniji, kako igralci napredujejo. Tudi bili so prejšnji teden, en teden pri meni, v Angliji na treningu, preden se je začel Laško, tako da se je izredno zadovoljen recimo z Luko Trtnikom, ki se je uvrstil iz skupine in je bil v četrtfinalu, ki je bil izredni uspeh za njega in sem bil izredno srečen, ker vem, koliko se trudi in trenira. Tudi Barbara Meglič ni imela pač najboljšega turnirja, ampak vemo, da lahko poskrbi za velika presenečenja, tako da upam, da bodo vsi igrali na svetovnem prvenstvu, ki je v Celju oktobra letos in da bo kakšna medalja mogoče se nekje pokazala za Slovenijo. Počitka za namizno tenisače ne bo, počivala pa ne bo niti organizacijska ekipa, ki je v razširjeni postavi pred sklepnim delom priprav na svetovno prvenstvo športnikov invalidov v namiznem tenisu. Tekmovanje imenovano Sprint 2018 bosta med 15. in 12. oktobrom letos gostila Celje in Laško. Ja, nas v bistvu v tem letu čaka še en večji dogodek, to je svetovno prvenstvo, tudi logistično, bolj zahtevna zadeva, ker bomo prvič povezali dvoje mest, se pravi Celje in Laško. Igralo se bo v Zlotorog dvorani, nameščeni, se pravi nastanjeni, bodo pa športniki in trenerji v Laškem. Tako da bomo morali poskrbiti za močno logistiko. Seveda se pripravljamo že več kot eno leto na ta dogodek. Dogodek bo konec oktobra od 15. do 21. oktobra. Drugo leto je pa seveda paraolimpijsko leto, se pravi v smislu nabiranje kvot in pričakujemo drugo leto, glede na izkušnje iz leta 2015, še povečano število nastopajočih. Že sedaj se ukvarjamo z okoljem, ki bi nekako nam uspelo zagotoviti toliko ležišč. Zelo zadovoljen, v bistvu poteka zelo gladko, brez večjih težav. Zadovoljen sem tudi s tem,
ker vidimo napredek pri naših mladih namizno tenisačih in to daje neko upanje v prihodnost in da ima v bistvu vse ta, ta dogodek nekako dobi smisel. Slovenska izbrana vrsta se bo pod taktirko Darka Kojedinoviča zagotovo dobro pripravila na veliki ziv, mi pa bomo stiskali pesti za nove uspehe naših športnikov. Keglanje slepih in slabovidnih se razlikuje od keglanja, splošnega keglanja, kot se igra v Sloveniji oziroma v svetu, to, da se tu ne igra na čiščenje. To je osnova. Tukaj imajo vsaj 120 metrov na polno. In v treh kategorijah, in sicer B1 popolnoma slepi, B2 močno slabovidni in pa B3 slabovidni. To se pravi do 10% ostanka vida. Čas tekmovanja na eni stezi je pri uradnih tekmah 12 minut, tukaj je pa 15. In pa tudi samo ogrevanje, odnosno uigravanje, kot mi rečemo uradno, je na uradnih tekmah 5 minut, tukaj je pa 10 lučajev. Ne? Mislim, zanimivo je, rečemo slepi tudi, bom rekel temu, vizualiziramo stvari. Ne? Jaz si zelo rad vizualiziram stvari, rečemo, če je dobra tekma, če nekaj dober naredim, poskušam to v glavi premlet in tudi če ne gre, ker pač vsak ima lahko slab dan, poskušam vedno vizualizirati na kar... probam, mislim, koncentracija je zelo pomembna tukaj, tako da ja, so treningi in pa priprave doma nekako poskušaš, v glavi se je treba dejansko zbrati in narediti to, kar hočeš na tekmi. Ne? Zdaj pa, če imaš še dober dan, je pa tukaj rezultat in rezultat je pač na koncu tist, ki ti pokaže, da nekaj znaš, da nekaj zmoreš. Ne? Kar se tiče Slovencev, sicer to tekovanje tukaj v Postojni je danes državno, zaključno državno prvenstvo za sezono 2017-2018. In sicer kvalificirali so se samo tisti, kateri so skozi celo sezono, skozi ligo pridobili največ točk. Ker se vsako tekmovanje se točkuje in potem na osnovi tega se pridobijo kvalifikacije za turnir, za zaključni državno prvenstvo. Danes je tukaj 32 tekmovalcev, drugače jih se pa v Sloveniji med slepimi in slabovidnimi ukvarja okrog 60, od 50 do 60 glede na tekmovanja. Eni so bolj resni, eni malo manj resni. Ja, jaz se res že zelo dolgo ukvarjam s keglanjem. Že ne bom letos, bo 20-tič, kar bom se udeležila raznih mednarodnih tekmovanj, evropskih in svetovnih prvenstev, na katerih mi je ostal najlepšen spomin leta 2007, ko sem postala svetovna prvakinja in sem podrla svetovni rekord 785 keglov, kar je še zdaj ostal tudi rekord absolutni med keglači in keglačicami za svetovna prvenstva. Zdaj, če vas vprašam, primerjava z moškimi kolegi, kako so se počutili takrat, ko ste jih v bistvu premagala? Ja, to je bilo zelo, mislim, ne vem, kako so se oni počutili, ne? Jaz sem bila zelo, zelo ponosna. Ne? S tem pa, da je pa evropski rekord pa lansko leto padel pri mojem kolegu Marjanu. Mislim, da je 792, nekaj takega. Kaj je skrivnost dobrega meta, kako dosežeš dober rezultat? Kaj je po vašem mnenju tisti recept, ključni recept, ki pomaga k dobremu seštevku? Ja, na prvem mestu splošna kondicija, tako fizična kot pa psihična. Ne? Znači pa, bi jaz predlagal, da pač ta šport je, treba ga je poizkusiti, potem kar padeš noter. Ne? Tako da. Recept je enostavno ta, veš, da si dober, veš, da nekaj znaš in hočeš to dokazati. Mislim, jaz vedno poskušam oddati od sebe največ. Rečemo, lani je bilo zanimivo, lani sem v posamezni kategoriji tretje mesto falil za en kegel. Tist, ki je bil tretji, je podaril 590, jaz sem podaril 589, pa nisem bil slabe volje, zato ker pač sem vedel, sem dal vse od sebe. Ampak, ko pa je zmaga, ali pa kakšen lep rezultat, je pa toliko boljš. Tako da, skrivnost je samo v tem, da se je treba znati umiriti in narediti najboljš, kar se da.
Parastrelstvo je že vrsto let zelo priljubljeno med športniki invalidi, kar se vselej izkaže tudi z izjemnim številom tekmovalcev na državnem prvenstvu. To je tokrat potekalo na strelišču v Ljubljani, več o tekmovanju pa je povedal vodja tekmovanja Igor Malič. Strelstvo je, bi rekel, en od naših športnih panog za največjo udeležbo. Danes jih je prijavljenih 53 v vseh disciplinah oziroma vseh kategorijah. To je bolj ali manj povprečje zadnjih let. Slovenci so v preteklosti v parastrelstvu dosegli nekaj izvrstnih rezultatov, kar bo zagotovo veljalo tudi v prihodnje, čeprav je načrtno delo pri uvajanju mladih parastrelcev skoraj da je nemogoče. Klasični problem športa invalidov v Sloveniji, pa še verjetno kje drugje, je, da v osnovi imamo invalide, ki imajo prirejeno invalidnost in imamo invalide, z pridobljeno invalidnostjo, ne glede na to, je to roke, noge ali kaj drugega. Ne? To v bistvu pomeni, da je drugih bistveno več. In posledično tudi zaradi tega imamo nabor mladih športnikov invalidov v razmeroma omejenem številu. Vsako leto se kdo pojavi na novo, pokaže nek talent, ne glede na to, zdaj ne govorimo ali pištola ali puška ali celo standardna puška, se pojavijo, ampak tako kot pri vseh športih je problem njegovega nadaljnega razvoja. Prehod v starejšo skupino, da ne rečem celo v člansko, je vedno boleč in težek. Tekmovalci so se pomerili v različnih tekmovalnih razredih in z različnim orožjem. V streljanju serijsko puško v kategoriji nacije je slavil Franc Cugel v kategoriji SH1, Franc Jožef v kategoriji SH2, Aleksander Jovanovič, med mladinci pa je bil najboljši Tilen Giromi. V standardni puški je v kategoriji NAC zmagal Rajko Breščak, v kategoriji SH1 Franc Pinter, v kategoriji SH2 pa Franček Gorast Tiršek. Pri streljanju s pištolo sta v kategoriji NAC in SH1 slavila Ludvik Pšajt in Ivica Vukadin. Pri ženskah pa sta bili serijsko puško najuspešnejši Marija Sušec in Vesna Inkret, medtem ko je standardno puško nastopila le Sandra Legenič. Med društvi je pri serijski puški v nacionalni kategoriji slavilo društvo Ptuj, v kategoriji SH2 pa društvo paraplegikov Prekmurja in Prlekije. Med tekmovanjem smo se pogovarjali tudi s Francem Pinterjem, nosilcem večjih medalj v streljanju na paraolimpijskih igrah, ki se je zazrl v prihodnost. Naslednje paraolimpijske igre bi naj bilo 2020, pripravljam se za te igre. Zdaj le od 1. do 12. maja gremo v Korejo, kjer se bojo tudi že prve kvote lahko osvajale. In jaz upam, da po teh rezultatih, ki jih imam tudi na treningih, da bo mogoče tudi uspelo tudi to kvoto osvojiti, ampak je tudi res, da trend, rezultat je v naraščanju in jaz upam, da tudi za tem mojim rezultatom bom konkurenčen. Tudi mi seveda stiskamo pesti, da se cilji vseh parastrelcev uresničijo. Nemogoče, tega ne zmorejo, invalidni otroci naj bodo kar oproščeni telovadbe. Verjeli ali ne, takšen pristop je bil še nedavno prisoten v mnogih slovenskih šolah. Toda stvari na tem področju se počasi, toda zanesljivo, premikajo v pravo smer. Naše vprašanje je, kako bi lahko čim več posameznikov vključili v redne gibalne programe. V osnovni šoli poskušamo, da bi imeli čim več ur športa, to se pravi, tukaj sploh ni vprašanje, ali vključiti otroka invalida v športno vzgojo, absolutno, s prilagojenimi vsebinami, metodami, oblikami dela, z ustreznimi pač adaptacijami, da ne naredimo kakšne težave. Seveda pa potem tudi kasneje, ko gre izven šolskega polja, da gibanje, šport postane del življenja posameznika. V okviru posveta programa Postani športnik smo lahko v Ljubljani videli številne primere dobrih praks na tem področju. Tudi na zakonski ravni se je veliko spremenilo. Zakon o izenačevanju možnosti invalidov, konvencija o pravicah invalidov in ne nazadnje na koncu šport, zakon o športu, kjer so invalidi dobili pomembno vlogo in znotraj tega tudi, da se bo izobraževalo, usposabljalo kader na področju športa invalidov, tako da so taki premiki, ki mogoče na take manjše delavnice, pa pogovori, kakor še ga imamo danes, ali pa mogoče na sistemske ravni. Skratka, premiki so.
Seveda ostaja še veliko prostora za izboljšave. Tudi v množičnih medijih, kjer šport invalidov pri nas zelo počasi pridobiva svoje mesto. Meni je zelo hudo, ne, da recimo olimpijske igre spremljamo 24 ur na dan, potem imamo pa paraolimpijado, pa se to prenaša mogoče 30 minut na dan v nekih posebnih oddajah, ne, čeprav televizija ima zakupljeno oboje. Ampak pogledaš že sosednje države, že Hrvaško, Italijo, Francijo, lahko spremljaš olimpijado non-stop, paraolimpijado. Nadaljno zadnja paraolimpijada iz Koreje, sem bil čisto slučajno v Franciji na enem tekmovanju in odprem televizijo, že na vse zgode zjutraj, v živo iz Koreje spremljajo paraolimpijske zimske športe. Ne, čudovito. Ne? Če želi ujeti najuspešnejše države, ima Slovenija na tem področju še precej prostora. Za mene že od nekdaj recimo Nizozemska en tak primer organizacije na športu invalidov in tudi drugih športih, kako je tam organiziran šport za vse, kako vsi skrbijo, imajo tudi zelo zanimivo narejeno financiranje, ki je pokrito po celem horizontali od vrhunskega športa do lokalne ravni, do športa za vse. Pri nas bo največji izziv v bližnji prihodnosti predstavljalo združevanje društev in boljše sodelovanje pri vključevanju mladih invalidov na lokalnem nivoju. Ne samo zato, ker je zdravo, da se ukvarjajo s športom, ampak se pravim, dobiš prijatelje, dobiš neke, neke stike, tudi pa za socialno raven dobro. Jaz imam v bistvu zelo velik zadev, ker jih rada počnem. Mi je preveč stvari, ki so mi zanimive. No. Tako bom rekla in mi je včasih kar težko zbrati neko eno stvar. Ampak rada v bistvu sem s svojimi najbližjimi. Zelo rada potujem, zelo rada raziskujem nove kraje, nove stvari. Imam rada tudi kakšne bolj adrenalinske zadeve, no, tak kakšne športe ali pač za lušt. Drugač pa, ja, precej časa v bistvu tudi študiju sem posvečala, no, zato mi je mogoče namizni tenis tudi malo trpel zadnje leta, ampak najde se zelo velik stvari, v katerih uživam in jaz mislim, da bo tak še naprej. V bistvu jaz osebno treniram kar precej, no, od letos sem treninge več kot za 50% pojačala, tako da jaz igram načeloma vsak dan. Tudi včasih po dvakrat na dan, vsaj med tednom, no, vikende imamo mogoče malo bolj proste. Drugače pa imamo ekipo, smo luštna ekipa, tako da zaenkrat imamo 5 igralcev in se zelo v redu razumemo med sabo. Tako da imam tudi svojo ekipo pri puncah, svojo igralko, s katero igra tudi v ekipnih dvobojih. In v bistvu, ja. Igramo precej, no. Trudimo se za tekmovanja, ki prihajajo, želje so velike, motivacija je velika in jaz upam, da nam rata kakšen dober rezultat narest. Ja, za olimpijske v bistvu bo treba kar precej delati. Tokio mi je ena velika želja, da bi enkrat videla, kako, v bistvu, kako je na olimpijskih, kakšno vzdušje je tam in da se boriš med top igralci na svetu. Tako da do tja pridati je pa treba kar precej delati. Ja. V bistvu vsak dan treningi, hoditi na tekmovanja, da se zbira pike, da v bistvu dobiš priložnost, da premaguješ igralke, premagovati moraš boljše od sebe, tako da moraš biti res pripravljen na precej visoki ravni, ker si v bistvu samo tako lahko nabiraš pike in ja, več turnirjev, več pik, in v bistvu samo tako lahko prideš potem na višji rang prvenstva, ne? Recimo na, kot so olimpijske. Zdaj v bistvu jaz načeloma je tisto pretekmo, neka adrenalin, ja, ker si malo živčen, malo imaš treme, meni se to še po 10 letih še zmeraj pozna. Ampak mislim, da je lih to uredno, no? Da je lih to tisto bistvo, da imaš, da si nekako bolj pripravljen. Zdaj za samo sprostitu bi rekla, da tak, kakšna muska včasih paše, ja. Ali pa tak, da se malo odmakneš, da greš malo na zrak ven, da se malo sam s sabo pogovoriš, kako moraš odigrati, da moraš dati vse od sebe in več v bistvu ne rabiš.
Ja, jaz sem že zelo, zelo od malih nog v bistvu na vozičku. Imela sem nesrečo doma na domačem dvorišču, ko sem bila stara eno leto. In sicer traktor me je povozil doma na dvorišču. Bilo je ravno neki delovci so bili doma, gradilo se je hišo zraven. In v bistvu, ja, jaz sem takrat bila že toliko stara, no, da sem sama že lahko tekala okoli in sem ušla svoji varuški ravno za kolo traktorja in me pač ni noben videl, takrat je pa ravno speljal. Ne. Tako da sem dobila poškodbo hrtenice. Ja, je bilo tudi v bistvu, takrat so me peljali takoj na urgenco potem po nesreči. Tam so mi pa zdravniki rekli, da mi nič ni, da sem samo v šoku in so me poslali nazaj domov. Ne. Niso se kakšne posebne preiskave vrgali, ker meni v bistvu manj ni bilo nič videti. Jaz sem bila malo popraskana in to je bilo to. Ne. Pol, ja, čez kakšen dan so pa doma le ugotovali, da ni vse v redu. Ne. In so me v bistvu peljali nazaj na urgenco in takrat so se šele malo bolj poglobili vame. V razne preiskave in so videli, da dejansko imam poškodbo hrtenice. No. Ja, jaz se svoje nesreče se ne spomnim, ker sem bila še premlada, ampak kar se spomnim svojega tako otroštva, nisem imela nikoli problemov z ničemer, sem se zmeraj lahko lepo vklopila v družbo. Se pravi, nekdaj sem bolj tak hiperaktivc in mi tudi ni bil problem kakšnih stikov vzpostaviti in ohranjati. Tako da, kolege sem imela odvedno, so mi pomagali, če je bilo treba. Delala sem vse, kar sem lahko, tudi recimo pri športni vzgoji, pri telovadbi, nisem hotla nekih posebnih zadev. Sem šla tudi na bradlo, če je bilo treba, in v plezalno steno. In povsod so me mogli včasih še kam dol vleči prej, kakor pa da jaz ne bi hotla iti. Ja, v bistvu, jaz sem že od nekdaj bolj tako usmerjena v naravoslovje. Me to zanima. Sicer sem hotela biti od nekdaj, tako moj idealni poklic bi bil, da bi bila veterinarka, ampak nekako tam žal bi imela malo više omejitve, no? In sem se odločila za malo drugačno podobno zadevo, recimo. Tako da sem študirala mikrobiologijo na biotehniški fakulteti. Sem študij uspešno zaključila in sem se pa odločila še za drugo stopno, za magistrski študij. V bistvu pa molekularna in funkcionalna biologija. Laboratorijsko delo v bistvu, no. Zelo mi je tako všeč. Moraš biti natančen, moraš biti precizen, precej tukaj nekih gradiv zadi, ki jih moraš prej prečitati oziroma sproti tudi spremljati, ne, razne članke. Ampak ja, od nekdaj znanost mi je bila taka wow zadeva zmeraj, ne, tako da si ne predstavljam, da bi karkoli drugega počela. No. Nekaj časa sem delala dobro leto, no, v bistvu zdaj v okviru magistrske naloge na Kemijskem inštitutu tukaj v Ljubljani. Tudi za naprej v bistvu je kar nekaj tako, bi rekla, firam tudi po Ljubljani, po Sloveniji, ki zaposlujejo moj kader. Recimo, mi je pa ena taka največja zadeva, bi bil pa lek, recimo, ne, tukaj v Sloveniji. In ja, mi je želja, da bi enkrat tudi v bistvu tja prišla. Nima pa izključene tudi tujine. Tako da tudi to imam mogoče še željo, da bi se kdaj preizkusila, če ne zelo v okviru študija za kakšno izmenjavo, pa mogoče kdaj kasneje. Sem Barbara Meglič, igralka namiznega tenisa, študentka molekularne biologije. Zelo rada imam šport in priporočam tudi vsem ostalim, da delajo tisto, kar uživajo. Ja, sigurno, v šport je ena taka zadeva, kjer se res lahko najdeš, kamor usmeriš dodatno energijo, da imaš še nekaj ekstra poleg vseh, recimo, ostalih osnovnih zadev, poleg šole, recimo, ki jo delaš. Jaz, če ne bi imela športa, meni bi bilo dolgčas. Tako da res svetujem tudi za druge invalide. Ne samo zato, ker je zdravo, da se ukvarjajo s športom, ampak se pravim, dobiš prijatelje, dobiš neke stike tudi pa za socialno raven dobro. In poleg tega, da ti z veseljem to počneš, z veseljem to delaš,
Mislim, da ti da nek tisto dodatno energijo, dodaten zagon, da imaš potem še za ostale stvari dovolj te energije na zalogi. Tako da ne smejo se bati poskusiti. No. Mene bilo to, ni bil nikoli problem. Sem probala vse in jaz mislim, da tudi drugi bi tudi drugim priporočam, da to probajo. Nekje se že najdejo. Tudi danes toliko športov obstaja, ker so v bistvu prilagojeni za invalide. In je, sigurno obstaja nek šport, kjer se tudi oni sami najdejo in v bistvu, kjer so lahko dobri, kjer se lahko še izboljšajo in v katerem uživajo. No. Tako da čim več športa, več akcije. To je bilo za danes vse. V prihodnji oddaji pa bo prvič na sporedu nova športno obarvana rubrika. Se vidimo. Oddajo sta omogočila Sportklub in Lidl Slovenija. Ustvarimo boljši svet.